bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Kdaj ste nazadnje občutili sram? Ja, sram je tisti, ki nas konkretno spravi v stres, celo telo, zardimo, potimo se, tresemo, ni da ni, kaj se lahko zgodi. Pa tudi sicer, ko pademo v ta strah pred strahom, vsi ti pritiski, vse to je nekaj, kar se tiče vsakega od nas. In danes boste skrite mehanizme odkrili in v moji družbi je učiteljica Theta Healinga, reiki učiteljica, grafologinja in zares prva pomoč pri različnih izzivih v življenju, to je Edita Tomič. Lepo pozdravljena, dobrodošla, Edita. Vsak od nas ima izkušnjo s tem sramom, ne glede na to, ali je treba iti pred kamero ali ne, kakšnim je že, ne, je treba iti pred osebo nasprotnega spola, pa je dost, ali pa vsi imamo pravzaprav izkušnjo. Vsekakor, vsi v sebi nosimo neke zadeve, ki nam to sprovocirajo. In sicer ni pomembno, kaj je to za nekoga, ampak važno je to, da se tega mi zavedamo in sicer se bom kar lotila take tehnične razlage. Mi na primer uporabljamo v vsakodnevnem življenju en tak majhen procent možganov. Tukaj notri delujejo različni centri in mi funkcioniramo čisto lepo v enem mehanizmu. Ampak zavedati se moramo, da 5% uma je zavestnega, 95% je pa nezavednega uma. In tukaj v tem nezavednem umu je banka vseh naših spominov, izkušenj, travm, in to se pravi, vse, kar se je zgodilo do sedaj. Kot neko skladišče. Kot neko skladišče. V malih možganih je skladišče prosto letečih spominov, katerih se mi ne zavedamo, katere so se lahko zgodili ali pri neki nesreči, ali pri operaciji, ali pri veliki drogi, ali opitem stanju. In ko mi pridemo v situacijo, da nas nek von, neka situacija spomni na to, se iz v malih možganih aktivira center in ta center, ta misel, potem potom celice in pa receptorjev v telo prenese impulze, kateri ustvarjajo v telesu določeno fizično reakcijo. Pri strahu je najbolj obremenjen ta del, to se pravi trebuh, želodec, krečemo, nas stiska, imamo težave v prebavnem traktu, to se pravi, se pojavi fizični krč. In, naprimer, čist konkreten primer, če imaš ti tremo pred javnim nastopanjem ali pred letnim razgovorom ali pred razgovorom za službo in podobne stvari, se takrat v tej banki spominov sproži enak občutek, kot si ga imel takrat, ko se je to spomin zapomnil. Se pravi, kaj mi delamo? Mi delamo to, da skušam osebo pripeljati do tega, da iz teh podzavesti poiščemo trenutek, ko se je to zgodil. Ker marsikdo se tega ne spomni. Naprimer, ravno včeraj smo imeli en pogovor in gospa enostavno ne prenaša moških, ki imajo določen zadah iz ust. In spomnim se, kdaj se je to zgodilo, spomni se, v kakšni neugodni situaciji si bila, je rekla, ne vem, čez par sekund je rekla, vem. In kaj? Mi takrat iz te podzavesti to počistimo in naložimo noter. In ta strah pred strahom, pa trema, je pa tudi zelo povezana, kako mi v bistvu zaupamo vase. Koliko se mi počutimo varne, koliko se znamo prepustiti pred nasprotnim spolom, namesto da bi se ukvarjali, sploh na prvem srečanju, kako se ukvarjamo, kako izgledamo. To se pravi,
Pri tem strahu, strah pred strahom, kaj se bo zgodilo, kako bo, neprestano ustvarjamo v tem predelu neko dramo, ki je povezana s podzavestjo. In potem seveda celice in receptorje v telo, v srce dajo te elektromagnetne impulze, kateri se zakrči in se bori za kisik. In takrat ne moramo dihati in mislimo, da bomo kar skapadali. Takrat je zelo pomembno, da se tega zavemo in zadihamo, Ali pa, naprimer, tudi, ko smo mi v meditaciji, ko se sproščamo, ko delamo razne tehnike, reiki, theta healing, reconnection in vse to, takrat se pa zgodi to, da se delovanje možgan lepo razširi, celice začnejo delovati tudi drugi centri za srečo, umirjenost, možgansko valovanje, frekvenca se zelo poveča in takrat smo mi zelo sugestivni. In ko smo mi sugestivni, mi lahko potem nalagamo ta občutek umirjenosti, sreče, veselja. Lahko do tega strahu, pa srama, pa strah pred strahom, je pa zelo pomemben takrat, ko mi nismo sigurni vase. To se pravi, ko imamo v podzavesti spomine, ko so nas starši zasliševali v šoli, ocenjevanje pred tablo, zasmehovanje sošolcev in to je zelo prisotno pri odrasli osebi. To te zaznamujalo za celo življenje, če se tega, Ja, definitivno. In takrat, ko mi nismo sigurni vase, hočemo mi prekriti svojo nesigurnost in blafiramo. In takrat, ko blafiramo, naša zavest vse to ve. In ti si mislil, kaj blefiraš, misliti, In porabimo ogromno neke energije, pa zakrčenosti, v telesu ustvarimo stres. In to povzroča blokade in blokade povzročajo bolezni. Tako. In če je stres neprestano prisoten pri teh situacijah, pri strahu, dela nadledvična žleza, pretirano, in telo je vedno v poziciji boj ali beg. Boj ali beg. V naravi je to zelo prisotno, to, da ljudje smo naredili to, da s to podzavestno banko neprestano telo silimo v to, da deluje v stresu. In seveda potem vsaka stvar je to, kaj pa je zdaj narobe. Seveda, če je naša samozavest okrnjena ali pa da nekoga postavimo nekam gor nad sebe, čim nas bo pogledal, se ustrašimo in imamo strah pred strahom. Kaj se bo zgodilo? In potem naši možgani, te zavedni, spletajo eno zgodbico, ki nima nobene veze z realnostjo. Ja, seveda, da ne. In to so take zgodbice, Ali pa takrat, ko se zlažemo. Slišala sem, da ljudje, ki imajo bogato domišljijo, da ti ljudje se lahko še bolj ujamejo v to zanko strahu in strahu pred strahom in tak naprej. Seveda, ker imajo zelo veliko možnost vizualizacije in manifestacije in njihova podzavest to sprejme kot absolutno resnico. Ker podzavest ne ve, kaj je res, pa kaj ni. In zdaj odvisno, kjer film sanjamo, kakšno vizualizacijo delamo. Če imamo v banki slabe spomine, potem je logično, da bomo mi podzavestno vsako stvar na zavedni ravni pretolmačili v neko dramo. Če pa mi to počistimo, potem pa do tega ne pride. In jaz lahko iz lastnih izkušenj povem, pred 25 leti sem delala v eni agenciji, sem mogla hoditi na TV Piko, razlagati Korčula za $13,000, vsak drug dan, in jaz sem se takole tresla k frizerju, manikerju, ne vem kaj vse, ker me je bilo blazno strah zaradi samopodobe. In potem mi je pa ta novinar, in sem mu zelo hvaležna za ta stavek, mi rekel: zapomni se eno stvar. Kaj te lahko vprašam, da mi ti ne znaš odgovoriti z tega področja? In pa tudi ne vem je
odgovor, ne? Ker mi si pa ne upamo reči, ne vem, zaradi tega, ker imamo tukaj spomine, da bomo ponižani, zavrnjeni, kaj bo rekli, kako nas gledajo, ne? In se tega stavka še vedno držim. In pa tudi za moje pojme je zelo velika napaka, ko mi imamo kakšno delavnico in vsi nas učijo, da moraš najti, da gledaš, ne, ljudi in tako naprej. In pač tam opazuješ publiko in če nisi sproščen, pa samozavesten, mislim, umirjen, ne samozavesten, siguren vase, kaj govoriš, a ne, pa si upaš povedati tisto, kar misliš, potem si najdeš par ljudi tam v prvi vrsti, a ne, ki so zdolgočaseni, pa tako naprej. In ti iz te banke potegneš ven to, kako si ti nezanimiv, ne, nezainteresiran. Spet štalo narediš. Tako, namesto da bi se zavedal tega, a ne, vprašanje, v kakšni situaciji so te ljudje in kje trenutno sploh so, o kakšnih svojih problemih razglabljajo, ne, ampak mi takoj to sprejmemo kot zavrnitev, zaradi tega, ker imamo tukaj slabe izkušnje. Zato nas kot otroke učijo, tiho bodi, nimaš prav, ko so odrasli, se ti tiho in tako naprej. Tiša dol, tiša dol. Ja, in to vse privre na dan, ko smo mi v taki situaciji. Isto, kar pri prometni nesreči, ne, če zaslišiš že ven ket stekla nekje, se od tukaj ven sproži. In padeš v paniko. Tako, v paniko. Isto je pa z mislimi, ker misli ustvarjajo impulze. In ti s svojimi tehnikami, ne, kot nek nevrolog in brain surgeon, kaj je že to, možganski kirurg, ne, v bistvu te kanale, mehanizme prepleteš, drugač naštimaš, da se človek tega osvobodi. Tako, aktiviraš zaradi tega, ker to je tako enostavno, ne, ampak delamo pa celo znanost. Ko smo mi v drugem možganskem valovanju, v teta valovanju ali kakršnokoli, ne, se to umiri in se lahko aktivirajo drugi centri. Odlično. Izvoli se usesti, sliši se simpel, praviš, da je simpel, ampak iz tega res delamo totalno štalo. Vem že, ljudje, ki hodijo, obiskujejo tvoje delavnice, da velikokrat rečejo, pa jaz sem imel že tremo, ker sem mogel povedati, zakaj sem tja prišel. Ja, tako je, ker takrat se mu sproži podzavesten spomin, ne. Tudi jaz sem to imela, ko sem začel hoditi na razne delavnice pa obiskovati, ne, to osebno rast, razvijanje osebne rasti, mi je bilo že srce mi takole tolko, ko sem prišla v prostor, ko smo se vse zdaj bom mogla pa spet povedati, zakaj sem tukaj, a ne. Zato jaz, na primer, ko imamo skupino, zelo pazim, da niti slučajno nikogar ne sprašujem, a bi vi povedali, zakaj ste tukaj prišli, a ne? Ker vem, kakšen stres takrat povzroči. Ker če bi bila oseba umirjena, notranjo mene niti slučajno ne bi rabila, ne? To se pravi, delam na tak način, da ne filam svoj ego, koliko jaz vem, pa koliko ne, ampak na tak mehek način dosežem to, ker smo skozi podzavestno povezani, da oni meni povejo, zakaj so prišli in da se potem oni spomnijo, ker potem že to veliko lažje mi to naredimo. Že kar steče. No, tudi mi smo naše goste spraševali, kdaj pa sami čutijo to tremo, ta stisk, te metuljčke, kdaj in ob kakšne priložnosti? Načeloma treme jaz nimam. Je pa moje mišljenje, da trema je povezana z malo manjšo samozavestjo. Tremo imam pred javnimi nastopi. Recimo, da je to pred nečem novim včasih ali pa pred nastopom, vsekakor se kakšno čustvo lahko dvigne, vendar je trema, če ni pretirana, da ne paralizira, ni nič hudega, ker nas v bistvu samo malo bolj sfokusira, da se potrudimo za določene zadeve. Pred ljudmi, ko začutim slabo energijo, ne zaradi tega, da bi se kaj bal njih, v smislu, da bi mi kaj
ker se oddaljimo takšni ljudi, nimamo popravka s takšnimi, ampak ker so tako prebrisani, inteligentni, lukavi in morda imam tremo kaj povedati, ker se vedno taki ljudje so kot, ko igrajo tisti velemojstri, ko igrajo šah, vedno znajo kaj, eno potezo več kot ti, a ne? Wow, ja, moram reči, da imamo kar podobne odgovore tukaj vsi. Edita, ljudje, ki imajo težave točno s temi občutki, take težave, da vidijo, da jih to zavira v življenju, sram, strah pred strahom, ta pritisk, ki si ga narediš samo se, pa treme, pa vse te stvari. Na katera od tvojih delavnic je najbolje, da pridejo, ker imaš kar nekaj možnosti, kar nekaj stvari, veliko stvari izvajaš. Kam je najbolj, da se prijavijo? Ja, meni osebno je najbolj pomagal Theta Healing. Absolutno. Drugače so pa to osebne pogovori, a ne? Osebno tudi lahko pridejo, če res nočejo une skupine pa... Tudi najbolj se naredi, ker se dela individualno, ne? Drugače pa tudi reiki je taka prijetna, topla, mehka energija, ki zelo dobro vpliva na in je tudi zelo priporočljiva na svetovni ravni. Pri izgorelosti in tako naprej, vse izgorelost, depresija, vse to izvira iz enega samega božjega centra, iz podzavesti. Eni imajo strah, drugi imajo pretirani adrenalin, skratka, odvisno, kako naši možgani odreagirajo. No, zdaj ti bom pa povedala, sem se spomnila nate. Prvič sem šla na plezanje. Ja. In nisem glih ful samozavestna na višini in grem jaz na plezanje in to na Mangard, tam gor, na tisto steno. Nisem pričakovala, da bo tako zelo težko. Bili so res odprti predeli, kjer ni bilo nič in že en dan prej sem vedela, da me bo strah in sem vedela, če me bo strah, bom zmrznala na steni in ne bom mogla iti naprej. In potem me je bilo strah, da me bo strah in v bistvu sem se zaciklala. Ampak, ko sem bila pa tam, sem pa dejansko to tvojo finto, ki si mi je tudi enkrat povedala, bodi v trenutku. Ker kadar si v trenutku, v točki sedanjosti, takrat v bistvu ni strahu, zmeraj nekaj projiciraš. Kaj pa če, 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 kaj pa če. In sem dala to stran in evo, nisem zmrznila, prišla sem do gor in našla sem nov šport. Super. No, zelo eni tipični strahovi so pred gorami, letenjem pa pred globino, ne? Jaz vedno začnem potem spraševati ljudi, zakaj mislijo, da se to zgodi. Zaradi tega, ker takrat logika teh 5% prevlada, ker mi nimamo stvari pod kontrolo. Ker če imamo ta vzorec, da moramo imeti vse pod kontrolo, tam pa nimamo vpliva. In zaradi tega potem pride ven. In to je dostikrat pri ljudeh, ki so zelo logični, ki se ukvarjajo z visokimi položaji, odgovornostjo in tako naprej, kjer mora biti prisotna logika. In potem ta kontrola je tako močna, da se jo ne upamo spustiti. Ampak če začneš na tak način, kot si ti naredila, je to super. Prepuščanje. Mene je bilo zelo strah letenja. Zdaj sem pa vsa vesela in najljubši zvok mi je kovček na odhodu na Brniku. Ja, ampak to je to, ko ti veš, se zavedaš, pač prepušča se. Ampak veš, kaj mi je škoda? Jaz poznam tvoje delavnice, pa vem, koliko se da to pomagati, poznam ljudi, ki so se osvobodili tega. Škoda, žal mi je tega, ker vem, da to ljudem ogromno življenja požre v življenju. Ogromno veselja, radosti, sproščenosti. Vem, da tudi fizične bolezni te zadeve povzročajo, zaradi tega, ker je to tak velik stres, se si pokazala. Pa brez veze, če se to da zrihtati, samo če ignoriraš cel življenje, pa se to ne zgodi, ne? Ne, se ne zgodi, ker moramo pa razumeti to, da pri nekaterih so vzadaj take čustvene travme, da jih podzavest sploh ne more ven spustiti, ker bi bilo mogoče to preveč hudo za tisto osebo. In se oseba nekako izogiba soočanja sama s sabo in potem seveda naredi to, da to prelagamo na druge. In na tak način potem funkcionirajo, pa se jezijo, pa vse skupaj. Ampak to je vse v bistvu
strah. Ne? Nekdo, ki se dokazuje, ki je uspešen, ki je ne vem kaj, dejansko je v njem ogromno, kar rečemo, ima ful velik ego. Je tam v zadnji samo strah pred strahom. Samo strah. Kaj pa če? Kaj pa če? Ja. Najlepša hvala, Edita Tomič je bila v naši družbi in nekaj vam damo izziv danes. Naslednji teden nema kaj pa če, samo akcija. Da, koruza je tudi zelo vnetna. Okay. Zdaj, ženske, če se hočete zrediti, vemo, kaj se živalim daje, da se hitro zredijo. Koruzo. Ja, s koruzo ti tako ne ješ te živali, kar je prav.